Dragi stanovalci, dragi navzoči, lepo pozdravljeni. Danes je prav posebni dan. Med nami je naš stanovalec, gospod Jože Urbanija, ki se je odzval na lepo povabilo, da bi skupaj proslavili malo še za nazaj našo 35. obletnico naše drage kulturne domovine Slovenije. Med nami je zdaj tudi naša gospa direktorica, ki nas bo pozdravila z nekaj besedami, potem bomo pa nadaljevali naš program. Prosim en aplavz za našega gospoda Jožeta Urbanijo, ki bo predstavil svoje pesmi in svoje pesniške zbirke, kasneje bomo pa tudi izvedeli, kako bogata je njegova življenjska pot. Izvolite, gospod direktor. Ja. Bodo
Najprej, hvala lepa za organizacijo tega dogodka naši Kseniji, potem za pobudo, za prisotnost, za sodelovanje gospodu Urbaniju Jožetu, našim pevcem in pa seveda vam, ki ste si vzeli čas, da bomo danes tudi obeležili ta dogodek, ki je zelo pomemben, Premalo smo se malo prej z gospodom Urbanijo pogovarjala, da premalo se čutimo zvesti naši državi, da to pojenja, premalo obešamo zastave, premalo praznujemo te praznike in se zavedamo, kaj smo dosegli, kaj so dosegli naši predhodniki, da živimo v Sloveniji, v samostojni Sloveniji. Tako da res sem zelo vesela, da se danes izvaja pri nas tale dogodek. Spoštovani, dragi stanovalci in seveda gospod Jože Urbanija, danes je za nas v bistvu tudi poseben dan, a ne? Saj bomo prisluhnili besede človekom, ki je s svojim znanjem in življenjskimi izkušnjami in ustvarjalnosti obogatil slovenski kulturni prostor. Poleg tega nam je v veliko čast, da gospod Urbanija, da je del naše skupnosti v domu starejših občanov Kamnik in da lahko z nami deli svoje pesmi, misli in življenjsko modrost. Spoštovani gospod Urbanija, iskrena hvala za vašo dragoceno ustvarjalni prispevek v življenju, ki ste ga dali in ki ga še dajate in spodbujate tudi ustvarjalnost pri drugih stanovalcih, kar je res velike hvale vredno. Zato vam želimo še veliko navdiha, zdravja in lepih trenutkov med nami. Hvala vam lepa. Res. Hvala lepa. Ksenijo, tudi vam hvala. Hvala lepa. Hvala naši gospi direktor, ki je tako lepo naredila krasen uvod v našo prireditev. In pravijo takole, da nismo veliki, bolj malo nas je, vendar smo pridni, dobri, marljivi in ustvarjalni ljudi. Takšni kot je naš gospod Jože, ki je svoje življenje, znanje, raziskovanja in ustvarjanje obogatil na veliko različnih področjih, temeljnih svetov kulturne vode in ustvarjalnosti. Vso to bogatstvo je ustvaril svoje zadovoljstvo in jo ponudil nam, našim stanovalcem, našim zaposlenim in seveda naši ljubi domovini. V gospodu Jožetu bije slovensko srce. Rad ima gore, morje, vso naravo, potovanja, knjige in seveda ljudi. In tako sedaj prosimo gospoda Jožetu, da nam prebere 2-3 pesmi, potem bomo pa malo povedali o njegovem življenjski poti. Prosim, gospod Jožet. Hvala lepa gospe direktorici za uvodne besede in Kseniji tudi za to, kar je sedaj povedala. Mogoče za uvod povem to, da nisem jaz zdaj tisti glavni tukaj, ampak glavna je Slovenija, ki praznuje 35-letnico svoje samostojnosti. Če pomislim od bližinskih spomenikov pred dobrih 1000 leti, Slovenija na nek način živi, diha z besedo, z ustvarjalnostjo, z vztrajnostjo in tudi s pogumom. Zato se mi je zdelo tudi, da je pravzaprav vsak dolžan nekaj prispevati k razvoju Slovenije, k temu, da bo Slovenija še naprej vztrajala v svojem razvoju, vztrajala v tem, da ohranja to, kar je v zgodovini pridobila, kar je bilo narejenega in da še naprej vse to razvijamo. Moj prispevek je seveda v tem, da nekako z besedo nadaljujem to, prispevam en majhen delček k slovenski kulturi, kajti
v tem razvoju Slovenije je beseda imela izreden pomen. Sem že rekel, od Brižinskih spomenikov, pa Trubarja, pa potem pesnikov. Letos smo se spominjali Srečka, ko so bile 100-letnice njegove smrti, ki je slovenskemu narodu tudi veliko prispeval. Ali pa če se spomnimo našega Balantiča, Franceta, pa Frana Albrehta v Kamniku in drugih, pa Medveda, Antona Medveda in tako naprej. No, moja ta, ne bom rekel, pesniška zbirka je nastala tukaj v teh 2 letih, kar sem tukaj v tem domu med vami. Spremljam se z vami, srečujem, se pogovarjamo, spoznavam usode posameznih tukaj ljudi in sem vesel za vsako misel, ki se mi porodi ob vas, ob pogovorih z vami in iz tega potem nastane tudi kakšna pesem. To svojo zbirko sem poimenoval Iskanja. Zakaj iskanja? Zato, ker človek pravzaprav celo življenje nekaj išče. Ni čisto zadovoljen. Išče prvič bližino s človekom, bližino z odnosi, ki so pristni, ki so iskreni, ki so ljubeči. Potem išče naprej tudi v globino. Kdo sem? Kam grem? Zakaj sem? Kaj je smisel mojega življenja? Iskanje globine. Pa preprosto včasih iščemo tudi utrinke, nebesne utrinke. Julija je nebo velikokrat polno utrinkov in opazujemo, kaj nam ti utrinki povejo. Iščemo tudi utrinke v življenju, vesele, žalostni pa tako in tako sami pridejo. Ne pa sedaj preberem prve 3 pesmi. Prvo sem poimenoval Srce. Na svetu so čudne stvari. Najbolj čudna stvar je človek, kjer ni stvar, kjer je čudež. Čudež od pet do temena. Tudi pete so čudež, ker nosijo vso težo človeka in vedno molčijo. Molčijo, ko skačemo, ko tečemo, ko plezamo in lezemo. Med petami in temenom je čudežev nešteto, kosti, mišice in kite, žile, živci, koža in vse deluje usklajeno. Sredi med njimi je srce, to poganja kri, od pete do temena, od jutra do večera. Srce pa tudi skriva 2 čudeža skrivnostna. Dar Boga, življenje, objem Boga, ljubezen. Ne hitite, vrtnica ne hiti, ko si želi cveteti. Najprej brst, zatem popek, kako dolge priprave, toda vrtnica čaka. Lepa je, ko brsti, lepa je skrita v popku, potrpežljivo čaka, ko sije sonce, ko jo objame tema. Vrtnica ne ve, kakšen bo njen cvet, toda vedno upa, da bo lep, da bo dišal vabljivo. Čebele bodo priletele, metulji bodo pristali s svojimi pisanimi krili. Čudili se bodo, kako lepa si, vrtnica. Vrtnica nagne cvet, skromno in sramežljivo. Srečna je, ker ve, da za nekoga cveti. Vrtnica ve, čemu cveti, da cveti za drugega. Človek si domišlja, da živi le zase.
Ampak kaj se je preberali? Izvolite, gospod direktor. Zelo lepo pesmi imate. Dovolite, da jaz sem preberali. Kiro pa imate? Kako? A lahko preberali? Bo direktorica. A lahko Ja, preberali? lahko, ja. Ko sonce sije, ne moreš jokati, ne smeš jokati, ne preklinjati. Ko sonce sije, moraš prepevati, moraš vriskati in tudi moliti. Kakor mi ljudje, ima tudi sonce svoj vzhod. Vsak dan znova svoj sončni zahod. Takrat pa, ko vzhoda ne bo in ko ne bo več zahoda, takrat bo čas za tišino in za mrzlo, dolgo zimo. Hvala lepa gospodu Jožetu za prvi uvod njegovih pesmi in naši gospe direktorici. Vidimo, da je pravi talent, tako da jo bomo še povabili na kakšno tako prireditev. Tako, zdaj med nami danes so tudi naši stanovalci Domskega pevskega zbora Kamniške Murke, tako da bomo nadaljevali s pesmijo, potem bomo pa zopet prepustili besedo našemu gospodu Jožetu. O jezeru bistri glava, čovnič plava, sem ter tja. Čovnu glasno se prebiva, da odmiva od gori. Mile ptice po dolinah in planinah se mudi, ker so čule pisem mojo, vsaka svojo žvrgolin. Ribam srca vsem igrajo, da skakljajo nad vodo. Še valovi šepetajo, da šumljajo med sabo. Tukaj slava vence bije, srce bije nam gorko. Čujte gore in bregovi, da sinovi slave smo. Sončni žarki božajo planine, v jezerih odseva žarnjeva. Veter nežno kodra naše morje, gozd skrivnostno pesmi šepeta. Včasih pa vihar divja prek polja, siv oblak zakriva nam nebo. Butajo valovi ob obalo, da nam strahu potemni oko. Stresel je vihar nam domovino in grozil, da zniči bila sad, da bo let prekril cvetoča polja, da nikoli več ne bo pomlad. A kot eden ustali so sinovi, dvignili se domovini v bran, da svobode zdaj cvetih cvetovi in vihar sovrag je bil pregnan. Slovenec sem bil rojen in Slovenec bomo stal.
srce bobilo, bom viharjem ljuboval. Moja odločitev je, saj ljubezen zvesta vodi moje misli in želje. Trdna kot triglavska stena je naša domovina. Ja, takole je naša domovina se prebijala skozi 35-letno obdobje. Lepota, blaginja, pa tudi nemalo Mikaljev je pošteno skreslo in še skresa naše korenine. Mnogo ljudi je obupalo, se odselilo v žalosti in hrepenenja, sedaj obimajo našo domovino. Preden nam gospod Jože prebere naslednje 3 pesmi, bomo zapeli še skupaj Domovina, naša lepa domovina. Tam, kjer Sava prebudi. Tam, kjer Sava prebudi. Savo. Tam, kjer Sava prebudi, tiho dolino, kjer se Triglav strmo pne, modro nebo, kjer mi zimka tekla je, moja dežela. Zdaj pa vsi. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Morja lepšega nikjer ni na tem svetu, lepših ni dekličena, kot so doma. Si kraljica vseh lepot, moja dežela. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Ko pozivi posrebriš, pobučja bila in na pomlad prebudiš mnogo želja. Nas jeseni bogatiš, moja dežela. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Slovenija, Slovenija, le tu sem doma. Gospod Jože, predajam vam besedo. Kar na glas in korajžno. Ivan Cankar je tako lepo zapisal nekoč, da je Bog mnogo lepega raztrosil po svetu. Na koncu mu je ostalo samo še tisto najlepše. In to je potem raztresel od Prekmurja pa do morja, Slovenskega morja. Iskanja. Človek je bitje kot bitje ure, ki vije. Bitje kot nekdo, ki lahko je ali ne. To bitje je lahko srce, ki bije ljubezen, in je lahko nekdo, ki bije po bližnjem. To bitje je človek, ki mu bije zadnja ura in se krčevito drži svoje biti, ker ga je strah videti bit. Kam naj pritrdi svojo bit, da je ne bo odbilo? Kam naj nasloni svojo bit, ko se telo loči od biti? Vse mine,
Je res, da vse mine, vse radosti sveta in skomine skrite? Je res, da včeraj se ne vrne, da le spomin ostane? Vse, kar lepo je, ostane. Če tudi v grobu srce strohni, spomine svoje podari cvetlici, ki spomladi na grobu se predrami. Trobentice, vijolice, nageljni, dišeči, pognali bodo iz teme groba in celo na grobu pozabljenja regratov samonikli cvet bo zažarel. Na koncu. Regratov cvet pognal se je visoko, nad komaj ozelenele trave, nad male bele marjetice. Res, ozira se v sonce in modro nebo, zato ne vidi modrih vijolic, ki vabijo pogumne čebele svojo omamno dišavo. In trobentice zlate se postavijo v spiralni krog, obsinje modre vijolice, kot ubran pomladni orkester. Nekateri ljudje pa hodijo mimo in drugi jih pohodijo, ker ne slišijo pozdrava njihovih barv in vonjav. Ljudje niso kot regrat, vijolice in trobentice. Ljudje ne živijo ubrano kot tisoče rož na travniku maja. Ljudje se vedno borijo za še večji kos zemlje. Potem pa na koncu poti, revni in bogati, je dobimo enako. Gospod Jože, nekoč ste takole zapisali v svoji knjigi. Iz drevesa ljubezni rastejo veje, ki bi jih poimenovali popolna sreča, mir, veselje, smiselnost, žar, popolna stabilnost, globje videnje, objemanje sveta, bližina z vsemi in vsemi, hitrejše zaznavanje, celostno zajemanje sveta, sprejemanje, osrečujoča obilnost. Ja, korenine so tista temeljna stvar, iz katere lahko raste dobro. Zopet prosim naše pevce, kamniške murke, da zapojemo pesem Domovina. Žalost mene premaguje, ker zapustim svoj dom. Šel bom daleč kraje tuje, več nazaj prišel ne bom. Vsi, domovina, domovina, z Bogom, zadnjikrat bo kvektira po ravninah, grob dajala bi enkrat. Starši, ostanite zdravi, spomnite se kdaj na min, saj na vas bo daljavi moje mislilo srci.
Zvezde, ki ste mi bleščale, ko se srečen vas sama, vi me boste spremljevale, ko v tujini bom sam bal. Domovina, domovina, z Bogom, zadnjikrat, Bog vektera, bo ravnina, grob dajala mi enkrat. Gospod Jože, Izvolite. Veliko sem potoval po svetu, ampak najlepše je, ko avion zavije čez naše hribe in rečeš, doma sem, v Sloveniji sem. Trije, kjer so trije skupaj v ljubezni, je Bog z njimi, kjer je ljubezen. Kjer so skupaj tri besede, rad te imam, jih Bog povezuje, kjer je ljubezen. Kjer so skupaj tri vrtnice, ki odsevajo lepoto, je Bog z njimi, kjer je lepota. Kjer so skupaj trije bratje, ki vedo odkot in kam, je z njimi Božji brat, ki jih vodi v življenje. Hostija. Ko zjutraj se kaplja rose zaiskri, vse modro nebo v njej se zablesti. Drobna solza vode tiho govori romarju, če jo vidi in sliši. Tudi hostija je majhna in tiha, vendar v njej je vse vesolje odrešenja. Vsa lepota nebeškega Jeruzalema, vsa ljubezen križanega Nazarečana. Modro vesolje v biseru rosne kaplje, neskončna ljubezen v nekvašeni hostiji. Kdor se ustavi, ga Bog nagovori na vsakem koraku. Adam in Eva. Ko prvo je jutro v zarji zažarelo in je neba modrino sonce življenja poljubilo, Adama iz rajskega jasna zbudilo. Takrat mu srce dahnilo je besedo prvo. Hvala, hvala, hvala. Začetek, prvo jutro, Adamov pogled v nebo. Prva beseda prvega človeka, hvala. In v vejah drevesa, kako vabljivo so jabolka rdeča. Med njimi nežna zahvala siničk, cin, cin, cin. Adam posluša, strmi, nebo nebeško žari, pesem siničk dušo poboža, hvala ti, stvarnik, za vse lepe reči. Močno si Adam zaželi, da še kdo bi z njim rekel hvala. Ker v dvoje je lepše, saj potem so nebesa dvojna. Nežno se rame njegove Evina roka dotakne. Adam, moj ljubi Adam, hvala, kjer si. Objame Adam Evo ljubeče in duši dve kot ena zapojeta stvarniku hvalo. Eva in Adam vesta,
da za raj sta potrebna dva, da raja ni, če si sam. Hladen veter se zaganja prek skal, planinski trat, dež, leden ter sneg in sodra gostje sob gorskih livat. Če pa skozi oblake sive, sonce spet se prismehlja, razcvete se rože nežne, hčerke gorskega sveta. Vse viharje gorska roža tam planini preživi, v njenem srcu je veselje, milost Božja jo živi. Tudi mi smo gorske rože, ki premagujemo viharje. V srcu vedno nam kipi veselje, petje pesmi dviga nas. Kanoške Murke in Avsenikova čez zelene trate. Gospod Jože, vaše življenje je tako polno, tako plodovito, pa vendar ste si ob vsem delu in obveznosti vzeli čas, da ste se podali tudi kdaj na naše ljube gore in planine in tam v svoj objektiv ujeli mnogo čarobnih trenutkov, čudežev narave. Še ni dolgo nazaj, ko smo občudovali vaše posnetke iz daljnih potovanj in planinskih podvigov. Zaupajte nam, prosim, kako zberete toliko energije, da lahko ustvarjate tako polno, da je vaše življenje tako živo in razgledano. Prosim. Življenje je čudna reč, je ena sama energija in čim bolj to energijo uporabljaš, tem več je. Tudi tu v domu. Vedno se najde nekaj, da lahko nekaj ustvarjaš, da delaš. In če delaš in če ustvarjaš, ta energija sama od sebe pride. Hribi pa imajo sploh en poseben čar. Priti na vrh je užitek. Ampak najc zaplotnik je rekel, pot je pomembna. Ko prideš na vrh, greš lahko samo še dol. Pot. To je tisto, kar človeka dviga in vedno hoditi naprej.
Zapojmo, race letijo na jug že od jutra. In sedaj sonce zahaja. Utrujena so njihova krila. Večernica jim kaže pot do močvirja ob reki. Kje, utrujeno sprašujejo. Glavna raca spredaj zavpije glasno. Zapojmo, sestre moje, pesem nam da moči. Naprej, oj le naprej. Ribnik poln je debelih žab. Kvak, kvak, kvak. Glasno odmeva v mrak. Urno naprej, večerja nas čaka, potem mirna noč do drugega dne. Pojejo race, ker bodo jedle žabe. Kvakajo žabe, ker ne vedo, kaj jih čaka. Življenje je takšno, da vsi pojemo, eni kot race, drugi kot žabe. Sinice pojejo. Danes sonce greje drugače. Danes sonce ni je pomladno. Drugače kot prejšnja leta, ko so nebo zakrili oblaki. Danes pojejo sinice, s pesmijo so prišle v zavetje lipe, s pesmijo bodo odšle z lipe in z njimi njihove pesmi. Prišle bodo druge, vendar z drugačnim petjem. Čeprav vedo za prejšnje melodije, bodo v lipi zeleni pele po svoje. Morda bo lipa zato cvetela drugače. Kosi vedno tekmujejo z njimi, nikoli ne kašljajo in nimajo gripe. Kosi ne pojejo, oni žvižgajo, veselo, ko sije sonce. Žvižgajo do zadnjega diha, na koncu najdaljše veje. Sinice in kosi pojejo, odkar so in dokler bodo. Človek pa je drugačen ptič. Včasih poje, včasih joka, včasih sedi in ga je strah. Takrat ne sliši ne kosov, ne sinic. Lipa zelenela je in je upala, da bo vedno zelena, mladostna, zaljubljena v sonce, da bodo čebele šumele v njenih cvetovih in ne bo prav nič osamljena. Lipa vesela je, če tudi ne ve, kaj je veselje. Pod lipo v njeni senci obijemo zaljubljenca. Opojni vonj lipe, omamni vonj ljubezni, objem od tu do večnosti, od črne prsti do modrine neba. Hvala, gospod Jože. Letos, kot smo že omenili, praznujemo torej 35 let samostojnosti naše ljube domovine Slovenije. Lahko smo ponosni, oziroma smo premalo ponosni na tem, da je tako majhnemu narodu uspelo to. Smo narod z velikim srcem, čeprav včasih pozabimo na to. Upajmo, da bodo ta velika srca še naprej bila za slovensko kulturo, dediščino naših dedov. V teh kriznih časih si želimo, da bodo današnji politiki in prihodnji znali z modrostjo, ljubeznijo in poštenjem ohraniti mir, stabilnost in samostojnost države. Vaša misel, gospod Jože, ki sem jo zasledila v vaši knjigi, pravi: v resnici imamo samo 3 vrste ljudi. Tiste, ki objemajo, tiste, ki ne objemajo in tiste, ki ne počno ne eno, ne drugo. Prve zaznamuje ljubezen, druge strah, tretje pa zgolj vegetiranje. Kamniške muke in gozdovi mesečini.
vedno znova. Rad bi zeleno naročje, ki je sledeno iz svetih mahov, tisočkrat vračam se tebi domov, vedno znova. Rad bi iz sile tujine, sanja poteče pobegnil nazaj, ki bi zeleni raj. Moj gozdovi, naj se čini, časih vas nas zlati, časih vas noč sledi. Mesečini so spomini, vedno ste v srcu znano, vedno ste zelo. Moj gozdovi, mesečini, časih vas dan zgati, časih vas noč sledi. Mesečini so spomini, vedno ste v srcu znano, vedno ste v snu zelo. Dragi stanovalci, pevci, spoštovani gospod Jože, čas prehitro teče. A kot smo slišali v tej pesmi, mesečini so spomini, včasih nas dan zleti, včasih nas noč srebri, a spomini ostajajo v srcu. Tudi današnji dan se nam bo vtisnil globoko v srci. Vaše pesmi, vaše izpolnjeno življenje je dokaz, da se da polno živeti. Naj vse nas vodi vaša misel, ki pravi takole: upati v to, da je ljubezen začetek in cilj vsega, alfa in omega. Upati, da je to Bog. Združiti se z vsemi, ki upajo. Naj se posamezne lučke tega upanja združijo v plamen, ki bo objel vso zemljo in vse vesolje. Naj zemlja zažari od milijard tih lučk, naj sveti v temno globino vesolja. Hvala vam, gospod Jože, in želimo vam še mnogo ustvarjalnih uric, predvsem pa zdravja in dobrega počutja med nami. Sedaj vas povabim, da nam preberete še zadnje pesmi in potem bomo s pesmijo sklenili naše današnjo prireditev. Na invalidskem vozičku. Ni bil več mlad, vendar je urno hodil, tudi plesal in poskakoval, dokler ni zgrešil stopnice. Hitel je v klet, po krompir ga je poslala, ko je na televiziji gledal poročila. Godrnjal je in zgrešil stopnico. Šele pri krompirju si je ustavil, pa menda ne, je zastokal, ko se ni mogel več brati. Bolečina pa taka, še krompirju se je zasmilil. In žena zgoraj se zadere: boš že prinesel? Saj Laško lahko počaka. Pomagaj, žena. Kaj pa delaš tam na tleh? Padel sem, ti si kriva. Pa kaj? Pridi gor, ko bi li mogel. Boli, oh, kako boli. Hrbta in nog ne čutim,
urgenco pokliči, Neroda pa taka, saj že kličem. Sedaj sem v Soči, s plenico v gatah, noge mi dvigajo gor, dol, levo, desno. Voziček invalidski pilotiram po dolgih hodnikih od jutra do mraka in do dobre črne kave. Hoditi. Ko hodiš, ne veš, da hodiš. To je kot dihati zrak, to je kot piti vodo, to je kot gledati bele oblake. Ko nog ne čutiš, ko jih ne moreš dvigniti in ne premakniti, takrat veš, kakšen dar je hoja. Za čisto majhen korak, zato da začutiš podplat, da za hip stojiš, si neskončno hvaležen. Človekovo zdravje. Človekovo zdravje je loterija. Ko otrok se rodi, srečko za zdravje dobi 20, 30, morda 100 let. Toda številk dojenček ne pozna. Zato si s to srečko že prvo leto obriše svojo mokro ritko in radovedno gleda v jutro vsako. Ko pa kot mož pošteno kihne, žena takoj v strahu vzdihne, to imaš od žganja in tobaka, namesto da bi se nadihal zraka. Hvala lepa. Gospod Jože, še enkrat iz srca hvala v imenu naših stanovalcev, obiskovalcev in nas zaposlenih. Upamo, da bomo kmalu spet naredili kakšno podobno prireditev, mogoče predstavitev knjige. Gospod Jože je res zelo pledovit, piše tudi knjige z lepimi mislimi in temami. Tako da, gospod Jože, želimo vam še veliko zdravja, vsega dobrega in res še enkrat hvala lepa. Hvala, Ksenija. Eno malenkostno darilo. Tukaj smo pripravili tudi eno skodelico s srčkom, tako da iz srca vam se zahvaljujemo še enkrat. Pa boste kakšno kislo mleko popil na planini, ko boste zopet prišel v naše prelepe, lepo visokogorje. Hvala lepa. Hvala, Ksenija. Hvala. Takole zdaj pa skupaj zapojmo tisto našo najbolj lepo pesem Slovenija, odkot lepote tvoje. Poslušamo si že poved, lepota zasanjana, ki najviše liši je svet, ki liše je vodoma, se skrivom daljavo zazrem, prekričem dolinko nam, dalja više modro bude.
Hvala lepa, za konec pa malo soka, ostalo pa še prekosilo. Hvala lepa. Hvala vsem vam, ki ste prišli in za konec naj rečem samo še Bog blagoslovi Slovenijo. Srečno Slovenija! Jože, počakajte, kozarček še so.